Yo, hashtag progress Hashtag report. progress Yo, report. hashtag progress report. Hashtag progress Hashtag report. progress report. Hashtag progress. This is a progress It's your report. boy, Mr. YouTube. What up? Link for Okay, this is my hashtag progress report. What's up, y'all? Marty Kadaka, check it in. Check out the hashtag progress report. So another thing, stay on beat. God damn it, stay on beat. Evo nas, pozdravljeni v novi epizodi Hashtag Progress Reporta, danes z nami Maja Logar in Maja Rzenšek, pozdravljeni. Zdravo. Kak sta? Super. Odlično, odlično. Kjera za gledalce? Jaz sem Maja Logar. Ok, Jaz pa Maja Rzenšek. ok, cool. Kako dolgo se poznata, oziroma ki sta se spoznali? No, tako. Ja, to pa je res že daleč nazaj, ne? Ja. V bistvu na plesni izbi. Ok, kdaj je bilo to približno, če se spomnite? Mislim, da tam leta 98. 98, ne? To je že kar neka zgodovina za vama. Ja. O, ja. Kaj pa sta šla na kakšne delavnice takrat ali? Takrat smo skupaj začeli, mislim, ti si že prej bila tam, ne? Pol pa smo še mi dve zajdo prišli, pa smo bili pol pri Mojci Husar. Ok. Smo skupaj začeli plesati, ja. Koliko sta bile stari takrat? Jaz sem Približno? srednjo šolo končala. Približno. Jaz pa začela srednjo šolo, ja. Ok, ok. Pa sta se takoj zaštekali? Ja, v bistvu, ja. V bistvu so se kar poklopili zelo hitro, ja. Ja, res je. Nice, cool. Zdaj pa sta prijateljci, sodelavki, kaj še vse? To, ne? Ja, to, ja. Sodelavki pa ena izmed boljših prijateljic. Ja. Ok. Kaj pa drugače tako počneta dan danes v življenju? S čim se ukvarjata? En poklic ali pa ne, izobrazba ali pa hobiji? Ki sta aktivni, kaj počneta kaj? Ok, ja, so ustanoviteljica Centra plesa, katero v bistvu plesno šolo imamo skupaj z Majo. Ja. Poleg sta še v vodstvu Marko Urbanek pa Ajda Fifer. Drugače jaz sem še ustanoviteljica Pandore. Okay. Torej znotraj Centra plesa imamo eno sekvenco, kjer se ukvarjamo s plesom ob drogu. Teda, kar se službenega dela tiče, je to, kaj jaz počnem. Okay. Drugače pa izobražujem se še za šiacu terapeuta, to je zdaj kar pomembno. Kaj pa je to, poglavje šiacu? v mojem življenju. Neke vrste terapija, ni masaža, ampak terapija, japonska metoda. Okay. Drugače pa mama. Ok. To je tudi kar... Zalogaj. Ja, Velik del, ne? Velik del, ja. Ampak je nekaj najlepšega, no. To je, ja. Nice. To zdaj na kratko. Imaš ful nekih stvari, da jih handlaš? O ja, Mislim. pa super je. Okay. Fajn. Ni naporno ali pa da bi Ni naporno, dan je vedno poln, pa polno je veselja, tako da super je. Pridejo seveda tudi naporni dnevi, trenutki, ampak vse od tehta. Tista ljubezen, ki je brezpogojna. Itak. Kaj pa ti kaj? Ja, torej Center plesa, to je eno skupno delo in tudi veselje, ne. Drugače pa delam tudi kot zdravnica v zdravstvenem domu Maribor. To je to, pa tudi en kratek čas, zdaj tudi mama, ja. Ok, nice. Je pestro. Cool. Dajta mi povedati, zakaj ste se, dobro, najdli ste se itak v plesu, ste se spoznali, zakaj ste se odločili sploh za ples, zakaj niste, ne vem, začele šah ali pa ne vem, kakšne likovno umetnost ali pa kako to do pleskih? Jaz že od malega, v bistvu, vse sem trenirala še druge, ne vem, taekwondo recimo, sem tudi trenirala. Pekolina. Ja. Opasno. To je že z osnovne šole ven. Ja. Ne vem, vedno sem si želela plesati, ko sem bila mala, tako da sem plesala, pa taekwondo sem trenirala. Pa je bilo že malo preveč vsega, oziroma oče je rekel, zdaj pa se odloči, ker te več ne morem voziti, sem pa tja, pa vse se je že prekrivalo. Ja. Pa sem se odločila za ples, ja. Pa tudi družba bi je tam bila fajn. Ne vem, našla sem se, tam je bilo super, no. Nice, cool. Kaj ti? Jaz sem v bistvu prvič šla na plesni trening, se spomnim, ko sem bila v prvem razredu, takrat je bil še Nero na Štuku. Maja je že tudi bila tam, pa ker smo malo različno starje, ona že bila v oni malo večji skupini, ne. Čekaj, Nero je bila plesna šola, skupina? Ja, plesna šola. To sta imele v bistvu Astrid Husar, pa Mojca Husar. Okay.
Štuku. Na Štuku, ja. Ravno za tem, kako leto, ko sem jaz tja prišla, ali par let menda, je pa pol Astrid šla v Ameriko, ne. Ja. In je potem tisti Nero pravzaprav bil še samo par let, ne, ali nekako. Ja. V glavnem, že tam sem bila čisto navdušena, to je bil tak modern, ne, kak sti, ali pa mogoče takrat še celo bolj jazz, ne, lahko rekli. Ok. Bolj sem par let še poskušala tudi druge stvari, Ja. ampak nekako sem se vedno vrnila nazaj v ples. Ja. Tako da ja, v bistvu nikoli ni bilo sploh vprašanje, da bi kaj druga počela. Nice. Je pač nisi se rabila odločiti, je pač Ne, bilo, to hočem. ja, Ko tako veš, je. veš. Hodila sem tudi recimo v glasbeno, ne, ampak spomnim se, da sem imela termin v sredo ob 3:30, še zdaj vem, ker vsakič sem že v sredo zjutraj ob 8 bila hudo nervozna, da moram iti v glasbeno, tako da s tistim delom sem bolj kar hitro zaključila. Okay. Ne poveš, da to ni to, ne. Ja, se tako veš, ko si misliš tako, joj, danes je spet ta dan, pa ura, Ja. pa ni to to. Kdaj ste pa ustvarili pol še z Markotom pa z Ajdo, Center plesa? Kdaj je bilo to, kjerega leta? 2007, ne? 2007. 7, ja. Kako to, mislim, da ste se odločili, oziroma razlog, ste bili tak, pa dajmo probati, ali... Pa imeli smo en svoj stil, ne vem, našli smo se tam skupaj, v bistvu smo tudi prijatelji bili, malo so nam bile sanje, da bi imeli nekaj svojega. Ja, Se veš, en čas pač plešeš v različnih plesnih šolah, pol pa Ja. malo že odrasteš, pa malo imaš vizijo, kaj bi za naprej. ja, Mogoče nekaj svojega tegoni. Pa pač smo mi bili v bistvu taki ekipa, ko smo v bistvu imeli isti pogled na stil plesa, ja. pa smo malo se pač vrgli v prepad, ne, smo Ja. še dokaj mladi bili, v bistvu se nismo zavedali. Koliko ste bili česa se takrat, lotevamo. bolj ali manj stari, približno? Jaz sem bila, mislim, na 20. Ok. Tak začetek faksa, ja. Začetek faksa. Približno. Se pravi, ful zagnani, ampak še malo tipali teren. Ja, Nismo si v bistvu mislili, da bo zdaj lahko, da lahko živiš od tega. Ja, ne. ja. Saj je težko, se tudi ne vsi, ne, samo je zdravnica, ajde psihologinja, tako da smo malo pol si delo razporedili. Ja. Ja, meni se je pol faks končal, sem ga končala, Okej. sem se temu recimo posvetila, ne. Ja. Pa ni mi žal, vse guraš, mislim, ni zdaj tako lahko iti na svoje, ne, Valjda. ampak so pa take prednosti, ko recimo ne bi jaz menjala za normalno službo, če le gre, ne. Ja. Je pa res, da je dosti lažje, če imaš ekipo. Valjda. Sam težko sfuraš. Ja, v ker moraš takem biti vse za biznisu. sam. Ja. Ja, Pa še po mene verjetno lažje tudi, če si tista ekipa, če ste vrijo prijatelji, če se štekaš kot pa, da je samo neke vrste poslovni partner, ne, oziroma sodelavec. jaz mislim, da je to kar eden izmed glavnih receptov, ja. verjetno je to tudi hkrati lahko triki, ne? Ja, Ja. Zaradi tega, ker v nekih obdobjih, ne vem, sploh kadar gre slabo ali pa ne vem, je finančno bilo slabo, Ja. se meni zdi največji uspeh naše ekipe, da smo to vse pregurali, ne? Ker Ja. ni enostavno, ker v nekaterih, ne vem, letih, ko je šlo navzdol ali kakorkoli, je bilo treba tudi neke žrtve sprejeti, ne? Valjda. Neke stvari skenslati, ne vem, Itak. biti brez honorarja nekaj časa, ne? In to se mi zdi v neko ekipo, kjer so prijatelji, lahko tudi vnese kako negativnost, ne? Ja. Tako da se mi zdi super, da smo to sfurali, verjetno edini način, da si tudi sicer povezan, Ja. lahko pa tudi gre v kontrasmer, ne? Ja. Tako da to se mi zdi the best, da smo v bistvu Pa to ste po eni pregurali. strani verjetno še uspeli učvrstiti prijateljstvo skozi Tako, ja. napore, pace. Ne. Ja. Saj smo se tudi ob tem že zelo na začetku pogovarjali, da lahko da bo do tega prišlo, ne, pa Ja. da ne smemo zdaj, da zdaj, veš, den, ko je denar, pa v bistvu, ko gre za preživetje, je Ja. lahko kar kislo, ne. Ja. Je pa pol druga stvar tudi, da imaš to nekaj res rad, pa z strastjo to počneš, ne, to so vikendi, pač cele dneve si tam, ampak tudi ko so predstave, pa to vsem drugim moraš vse prej plačati kot, ne vem, honorarje, ne, Ja. ne vem, najemi dvoran, Ja. tehniki, karkoli, ne. Ja. Pa dokler to gre, je super, ne. Ja. Okay, ja. Ne, verjamem, da je naporno. Takrat, ko ste se odločili, je bilo v tistem trenutku, če je 27, ste rekli, ne? Je bilo dosti drugih plesnih šol v Mariboru takrat? Bistveno manj kot zdaj. Ja, danes jih je, Zdaj ko ne vem, sploh, če lahko preštejemo danes. gobe Danes podeža. težko preštejemo. Ja. Ja. Mislim, takrat je bilo tako z tega našega področja plesa, Ja. reka, da so v bistvu bile dve, ne? Bolj Ja. ali manj. Ja. Pingi pa
Plesna izba. Plesna izba, ja. Ja. Nazihe, mislim, Dobro, da čez... Paroli je bil še, ne? Nazihe pa 20-30 nekaj se mi zdi. Ja, tako da je bilo bistveno drugače, ja. Fak, ja, to je kar pol zalogaja. Zdaj pa, če gledamo center plesa, je, kak bi ga vedve opisali kot plesno šolo, oziroma zvrst, ali mislim, kak bi to rekla? Kaj je v bistvu center plesa, no? Ja, zdaj mogoče tekom vseh teh let se je že nekako tudi razvil, pa malo razčleno, ne, tako kot je Maja rekla, nastale so tudi nove stvari, tako kot je Pandora, pa tudi Air Movement oziroma Aerial Yoga. Ja. Tisti klasični osnovni center plesa je pa predvsem modern, sodobna, ne. To je tisti neki stil, ki bi jaz rekla, da ga opisuje, čeprav smo vsa leta tudi vključevali hip-hop, urban in vse ostalo. Ampak nekako mogoče je to tisto glavni stil, no, ki ga ima, ne. Ja. Pa ste bili, ne vem, čez leta primorani vpeljevati nove stvari, ali se je pač samo zanimanje pokazalo za nove stvari, nove treninge, nove klase, ali ste to nekako skozi čakali, je folk pripravljen? Mislim, da je kar naravno prišlo. Naravno, zelo naravno je prišlo. Okay. Tako ljudje, ki so izkazali interes, da bi se nam priključili, pa smo potem seveda vse zvrsti, kjer je osnovno pač nekako, da vzdržujemo neko kvaliteto, z veseljem tudi vključili. Ne? Ja, nice, cool. Danes imate, mislim, kaj vse ponujate danes? Kjera bo? Ja, modern, sodobna, hip-hop, to je od teh plesnih zvrsti, pa dobro ples za otroke, malčke. Potem pa imamo še bolj te rekreativne, pilates, yoga, aerial yoga in pa ta segment cel Pandore. Nice. Pole dance. Nice. To je to, ne. Cool. Pa, ki je največ folka zdaj, ki se največ zanimanje kaže? Mislim, da tako verjetno Pandora, ne, kar se tiče tega, da je atraktivno in... Štange. Ja, pa tudi aerial yoga je. Pa tudi aerial yoga, ja. Ja, to je atraktivno za ljudi. Ja. Pa tudi dobra oblika vadbe je, ne. Samo je ful naporno pa zahtevno, ni to za mači kašelj, ko si eni mislijo, ko gleda tam nekoga nastopati, pa sam probaš pa Ja, samo je za vse, ne, pač vse se začne na začetku. Marsikdo se vstraši, pa v bistvu ne gre, ker misli, da rabi ne vem kakšno osnovo, pa da moraš biti močen, pa ni res, ne. Se začneš od začetka z začetnimi vajami, ki so lažje, pa sproti pridobivaš na moči. V bistvu pri vsaki stvari, ne. Itak. Se da, za vse je. Zdaj pa hkrati mogoče fajn pri teh stvarih, tako kot je aerial yoga pa pole dance, da pa vseeno, ko ti pa uspe, ne, nek element, pa lahko hitreje dobro zgleda, kot če hodiš na balet, recimo, ne. Valda. Balet sem še prej pozabila, to tudi imamo. Ker pa res rabiš dolgo, da zgleda, ne vem, tisti pirueta tako kot mora, ne. Se verjamem, da tam tudi, ampak vseeno imaš mogoče prej neki cilj, ne. Dosežen. Kot je to tudi zelo zanimivo za ljudi, Ves čas je nekaj, ko lahko še dosežeš, ne. Ni konca, ne. Pa mogoče se mi zdi, da ne vem, ko skužiš, ti je dosti lažje, medtem ko se mi zdi, da pri baletu takoj skužiš, ampak pač rabiš vajo, pa leta, pa treninga, ne, da pač, tako si sama rekla, zgleda lahko, ne. Kaj pa populacija, zadnje cajte populacija, nivo fantje, punce, moški, ženske, prevladuje, ali... Ker ženske, ne? Ženske prevladujejo, ja. Ni toliko zanimanja pri pubecih. Ja, imamo jih nekaj parja, samo se mi zdi pri plesu je tak, vsaj pri teh zvrsteh, ko jih mi ponujamo, je več žensk. So tudi fantje, ne, ampak mogoče jih je več, ne vem, pri družabnih so bolj na breakdance pa hip-hop. Tudi na hip-hop pa breakdance jih je že več, ne? Ja. Pa zakaj to, naprimer, ne vem, zakaj ni pol skupine na pole dance moških, pa tam celo stane, 2 ali koliko skupin. Ja, lahko poveš, zakaj? Mislim, moje osebno spoznanje z štango je kar naporno, kar izjemno naporno, sploh da zgleda lahkotno. Je pa to res, da mogoče jaz, če iz svojega vidika gledam, te še vseeno mogoče malo sram ali pa imaš malo zadržkal se kot pubec sukati po drogo, ne? Plus tega je fajn, če, mislim, da imaš čim manj cot na sebi, že samo zaradi gripa pa oprijema, ne?
pol posledično, če imaš manj cot na sebi, moraš te zgledati, kako bi rekel, gledljivo, ne, že dosti jih tam odpade, ker si mislijo, jaz pa imam malo trebuščka, pa ne bi se tu izpostavilo, pa to ne. Ampak mi je zanimivo, da so ženske oziroma punce lahko v tem smislu toliko bolj samozavestne ali pa pripravljene probati kot pa moški. Je to so malo pač ti predsodki tudi, ne, ki jih imamo na splošno ljudje. Se malo zato v bistvu smo že kar razbili s temi predstavami, pa tudi imamo moško skupino, ne, tako da se tisti, ki pridejo, pa vidijo pol na kak način dejansko to poteka. Za moške so čisto drugačni treningi pripravljeni pa kot za dekleta recimo, tako da tudi delajo za svojo težo. Jemljajo kot neke vrste fitness, ne, ampak je tudi vedno napredek, pa če drug kot uporaba, da uporabljaš lastno težo, ne. Tisti, ko pridejo, vidijo, da je to super, ne, okej. Pa dobro, vse to se mi zdi, da pri, ne vem, sodobnih plesih je pač dosti več prevladujejo punce oziroma ženske, ne. Na splošno v plesu, no, ja. Isti se ti zdi kompleks? Po moje je to zelo tudi že zgodovinsko, ne, da je pač mogoče bilo neko to gibanje, ne vem, estetika, nežnost, da to so neke take lastnosti, ki jih v osnovi nekako bolj ženskam pripisujemo, ne. Če gledamo, da tudi stvari izhajajo iz klasičnega baleta, ker je seveda tam so moški, ampak imajo tudi čisto drugo vlogo nekako, ne, kot ženske. Zdaj tu pa smo bolj poenoteni v smislu vlog, ne, ni zdaj moški samo tisti, ki žensko suka, ne. Ne vem, verjetno je tudi kulturno gledano in pa družbeno verjetno spodbujajo starši bolj ene in druge, to sklepam, ne vem. Ali pa tudi zato, ker jih ni, pa potem dostikrat se zgodi pri nas, pri otrocih, ne, vedno vprašajo, taki starši, ki bi želeli dati fantka, vprašajo, imate kakega fantka, ne? Da ne sam. Ni zdaj sam tam, ne. Zdaj pa recimo, nekje se more začeti, ne. Pol se zgodi leto, recimo, ko so 3-4, pol se zgodi leto, ko ni nobenega, pol je en, ne, pri teh ta najmanjših. Tako da je to verjetno nekako čisto družbeno, ne, že od nekdaj. Hip-hop pa breakdance sta drugačna, ne. Tukaj se mi zdi to tudi iz neke druge kulture izhaja, ne, ker pa je to bilo nekaj, kako ne rečem, na nekovajih moškega. Pa v vseh teh letih ustvarjanja, oziroma odkar ste pač začeli svojo pot, kakve so kaj spremembe pri tečajnikih ali pa pri starših z načinom razmišljanja o plesu oziroma o določeni plesni zvrsti, se kaj, ne vem, malo bolj odpira, gledajo ljudje širše na celotno plesno dejavnost, aktivnost, ali se še vedno najde kika, ki ne vem, bumbarja, to pa je samo za punce, pa ti pa tega ne veš, ali pa ne vem. To se vedno najdejo, ne. Meni se zdi sicer, da je trg prenasičen, da več ljudje niti ne vejo, kaj bi sploh radi. Otroci imajo vsega polno preveč, tudi teh reklam je toliko. Ne vejo, včasih je res bilo to, manj plesnih šol je bilo, pa bila so recimo ta plesne revije, to se spomnim, plesni utripi recimo, to je bilo zelo gledano, ne, niso samo starši recimo prišli gledati otrok, ne, in takrat smo, mislim, je bil tak malo bolj razširjen ples, bolj smo se tudi povezovali, zdaj pa je, ne vem točno, mislim, polno je vsega, res je ogromno vsega in se težko odločajo, tako te Maja rekla sploh za fantke, tako vprašajo najprej, če so kaki, pol pa ne dajo, ne, pa dajo recimo raje kam drugam. Odvisno, kako si v stiku s tem, ne, mi pač smo res že od malega v tem, tudi naši otroci potem, ne vem, to živijo, pa mi je to normalno, zdaj nekdo drugem športu pač gre od tja, ne. Mogoče tudi to, ko se reka, da je prenasičeno, ne, predvsem se mi zdi, da tudi ti otroci, ki hodijo, ne, kar se mi zdi, da skozi leta opažamo, ful teže, tako vse splošno gledano, seveda obstajajo izjeme, ne, ampak nekako razvijajo tako pristno strast, zaradi tega, ker je toliko stvari, ki jih vleče, sploh na internetu, na vseh možnih kanalih, socialnih in YouTubeu in vse posod, da je ful težko, da reče, da se tako res zagrize, ne, v neko dejavnost. Da se zapiči pa. Ni nujno, da je to ples, lahko je karkoli drugega, ne. Se mi zdi, da s tem, ko smo skozi bombardirani s 1000 informacijami, sploh ne moreš najti nekega res lastnega interesa, ne. Pri otrocih se mi zdi, da se to ful pozna, ne. Ni strajanja več, ne. Zdaj smo pač strajali, ker so, ne, to so težki treningi. Zdaj pa, če mogoče kdaj nekemu je danes pa mi ni bilo fajn, te pa ne več idi, pa pač grejo drugam, ne. Včasih ni bilo tega, ne. Samo kdo je pol tu, kako bi rekel, odgovoren, da pomaga
otroku ali pa pač komerkoli, da se drži tiste prave poti. Starši delno ali je pol tudi plesni pedagog, mora imeti določen pristop. Verjetno vsi, ne? Ja. Ampak pristop pedagoga je po moje danes težje najti pravega, ne? Kot je to bilo včasih, ker ni bilo toliko distraktorjev okoli, ne? Ja. Ampak starši pa tudi zagotovo, ne? Ja. Pa cela družba, ne? Ja. Internet in nasičenost z vsem se mi zdi, da je tu ključnega pomena, ne? Pa tudi recimo že ta video, plesni video, recimo je čist nekaj drugega kot ples v živo, ne? Itak, Vse vemo, da itak. kot pripravljaš ti nekaj za video, je to bolj mora biti na efekte delano in na ta način. In se mi zdi, da če greš ti neko plesno predstavo gledati, kjer si moraš vzeti čas za to, da traja, da nekaj zraste, da se nekaj zgodi, ne? Je to že nekaj, kar ljudem mogoče sploh nimajo zares potrpljenja, ne? Ja. Ali pa niti mogoče, ne vem, čustveno ali pa inteligentno niso tako razviti, da bi sprejeli določene stvari, informacije, kaj jim pač nastopajoči dajo, ne. Kaj pa se vedve soočata z tem, da imata mogoče težavo z motivirati plesalce oziroma tiste, ko prijajo na delavnice? Mislim, s kakim razlogom danes folk hodi večinoma na delavnice, ker pač jim je fajn ali ker hočejo, ne vem, biti del nečesa ali... Jaz lahko zdaj povem, kar se tiče plesa ob drogu, ker pač tu zdaj učim, tu sem zdaj notri, več ne učim toliko tistega plesa. Pridejo, ker jim je zanimivo, je nekaj novega, ali so videli, pa bi radi probali, sploh za punce, zdaj to pač zelo atraktivno. Potem pa ostanejo zaradi tega, ker vidijo, da res, ne vem, telo se jim začne preoblikovati, ker seveda dela celo telo, tako kot si rekel, pomanjkljivo moramo biti oblečeni zaradi prijema, marsikdo, ne vem, scene sprejema samega sebe in če se jih nekdo neha zaradi tega, ker ima problem iti v kratke hlačke, marsikdo pa pol ostane, pa vidijo, da smo vse na istem, imamo celulit, pa smo suhe, debele, karkoli in je. Ostanejo pol zaradi tega, ker vidijo napredek pri sebi, dobro se počutijo. Meni je itak že super uspeh, da nekdo gre iz svojega vsakdanjega življenja pa naredi nekaj za sebe. Tiste škatlice. Se mi zdi, da že to je ogromen uspeh in je to ful treba podpirati, ker smo tako prenasičeni z službami, z otroki, samo da njih vozimo, pozabimo pol na sebe. Ne? Zadnja komponenta pa je, ko se vidim pač pri naših tečajnicah, imajo pol nekaj poleg svojega življenja, kamor zelo prijateljce dobijo nove. Nova družba, novo okolje. Družba je, tako da ful imajo radi to, da se potem tam dobijo ali grejo še predtem na pijačo. Pač prav nova družba se naredi in se imajo ful fajn, tako da pridejo v bistvu se malo družiti, pa še narediti nekaj za sebe, tako da so sami plusi. Nimam zdaj nekaj, ne čutim, da bi zdaj mogla ekstra tam jih motivirati. Ok, štekam. Kaj pa je tako splošno javno mnenje o pole dance oziroma plesu ob drogo, se je že kaj spremenilo ali je še vedno tisto staro kopitno, to pa samo, ne vem, slači punce počnejo ali pa, ne vem. Spet se mi zdi, da to je od izobrazbe vsakega posameznika, pa koliko so razgledani, da tako plesno razgledani, da malo tudi spremljajo te stvari, še vedno najdeš takšne, ki to mislijo, pa bojo do konca življenja to mislili. Samo se mi zdi, da se že kar spremenilo, ker je že tudi v svetu za to postalo zelo popularno, pa če v našem okolju gledam, pa predvsem s temi predstavami, ki jih delamo, Pandorino skrinjico, ki jih toliko različnih nastopa in tudi pridejo potem pogledati njihovi sorodniki, bližnji, prijatelji, tudi spremenijo mnenje, ker vidijo, da je to res umetnost, kar imamo na oder. Itak. Ker ne vem, vsaj jaz na začetku, ko ste začeli z Pandoro, pa to, pa si komu kaj omenil, ali pa si se kaj pogovarjal, pa kaj to se bo, ne vem, se bo naslekla, ali pa, ne, si misliš, pa dobro, človek. Tako da se mi zdi vse v Mariboru še vedno je neka zadržanost, ampak tako si sama rekla, odvisno pač, koliko si, kako bi rekel, inteligentno odprt oziroma širok, ne. Malo so tudi zdaj, po moje, tudi verjetno s tem talenti, pa z vsem tem, ker so se pojavili, da je tako širše slovensko bilo še bolj pripomore, po moje pripomore, Pa se razbije kaki, ne vem, tabu, pa je
postane folko normalno, ne, ja. Tako se mi recimo zdi tudi super, da je zdaj Žigan Kranjčan bil, ne? Ja. recimo, ja. Ko je on je res pač na tem področju Ful, sodobnega ja. plesa, je pač dasa, ne, in če to kar glasbeno vključuje, se mi zdi, da best, da greš in se odločiš in greš na tako komercialno oddajo, ne, ker s štekam, tem v bistvu vseeno več ljudi dosežeš, ne, Itak. na nek način, ne, Ja, če mogoče si- tiste, ki sploh nikoli ne vejo, Sploh niso nikoli vedeli, ne. da obstaja recimo tudi Ja. ta način Ja, izražanja, ja. sodobni ples. Ja. Ja. Ne, to je ful super, ker naprimer, ne vem, če bi on imel posebej sam svojo predstavo v nekem kulturnem domu, ne bi recimo noben izmed teh, kaj gleda talentov, ne bi šel tega gledati, recimo, ne. Pol pa vidi na nekem takem mediju, pa ne vem, malo okoli gleda, aha, folko je všeč, folk ploska, dobro, ni bil taki, pa postopoma sprejme, ne. Še vedno mogoče za tak, ki res prvič to vidi, ne, Ja. je mogoče mu to čudno, ne. Ja, Ampak kaj tu- te ovi tu dela? Ja, mislim, kaj te dela, ne. Ampak se mi tudi je pa ful pomembno, da se ti naučiš gledati take stvari, ne. Tu pa je vse to, kar se tiče že šolstva, vzgoje, to, kak otrok, eno je, da ga kot starš voziš na stvari, Ja. ne, različne, drugo pa tudi skozi šolski sistem, ne, da pač se udejstvujejo takih in drugačnih predstav, da pač ni samo klasični balet pa, ne vem, pevski zbor, ampak da obstaja številne stvari, ne. Ja. Se ti zdi, da je naš šolski sistem, kako bi rekel, za te kulturne pa umetnostne stvari dovolj naravnan, primerno, ali da smo še tu vseeno koliko toliko široko, mislim, ozkogledni? Pa ne vem, nisem najbolj prava, da imam sploh mnenje, ker ne poznam tako dobro glih sistema, ampak mislim, sigurno bi se dalo več, ne. Ja. Ampak je to zelo težko. Vem, da recimo določene šole se ful trudijo, pa se zelo angažirajo, določene pa manj. Ja. V bistvu, kar je mogoče, to je, da je prepuščeno nekim entuziastičnim učiteljem, ne. Ja. Se pol angažirajo, ne. Ni Ja. nekaj bolj sistematičnega, ne, da bi to prišlo do vsake šole, ne. Ja. Tudi mi smo delali nekaj šolskih, mislim, predstav za šole, otroške predstave za šole, to je kar zahtevno za neko organizacijo, ki je pač nevladna, že to, da zagotoviš odre, da zagotoviš prave termine, da to se uskladi s šolami, ker oni so pač vezani, ne. Ja, oni seveda imajo na nek fiksno, to je to. termin, ne. Ampak ja, tu bi se zagotovo dalo še več, ne. Se to je pol tisti ta problem institucije, ko se že v bistvu par let pogovarjamo, da recimo sodobni ples, čem se pač mi pogovarjamo, nima svojega prostora. Ja. Da bi recimo tam bila ta hiša, kjer bi se te predstave dogajale in bi tudi lahko ljudje, da bi vedeli, ne, če gremo tja, kaj dobijo. Veš, ne. kaj približno pričakovati, ja. Ne, zdaj pač je, ok, SNG je lutkovno gledališče, mi pa zdaj pač moramo iskati te prostore, ne, in dosti lažje bi tudi, recimo, s šolami se pol dogovarjali, ne, da bi dali pol v Imaš fiksno v njihov lokacijo, program. termine, Tako, ja. pa lažje ponudiš itak. Tako da to je pol dodatni problem, ki nastopi tu. Ja, vse vedno se mi zdi, itak, če imaš finance zadaj, vse dosti lažje, ne, si vse hitreje nekako zrihtaš, pol pa če še poznaš folk. Kak pa se vam zdi, kako bi rekel, mentaliteta ljudi danes, glede plesa, pa takrat, ko sta vedve začele, tistih, ki ne plešajo, lajkov, se vam zdi, da se je fejst spremenilo, da je ples sprejet kot poklic, dejavnost, aktivnost, da starši podpirajo svoje otroke, ja, zasleduj to kariero, mogoče boš pa nekega dne uspeval, se vam zdi, da je še vedno tisto, najdi si pravo službo, pa kak je kaj po vajnih feedbackih mentaliteta Mariborčana vsaj na ples, sodobni ples, ples ob drogo? Težko vprašanje. Zelo težko, ja, mislim, jaz niti dejansko nimamo tu toliko možnosti, da bi res plesalci živeli od tega, no. Razen pač te, ki so v teh institucijah, kot so SNG, Maribor, pa v Ljubljani, Opera, Balet, drugač smo bolj prepuščeni sami sebi, tako da ni te možnosti, niti da bi zdaj se nekdo, jaz sem pa zdaj plesalec, pa ima pol na razpolago vse, nimamo, ne. Mislim, se zgodi, ne, da tekom teh, ki vse so k nam hodili, da se jih je nekaj odločilo tudi za tako pot, pa se mi zdi, da pol čas starši vidijo, da je to pač res nekaj, kar ti hočeš početi, da slej ko prej te tudi podpirajo, če te že na začetku niso. Ja. Je pa težko, ne. Težko se je tako do te mere v bistvu nasplošno v Sloveniji sfurati, ali kako ne rečem, da res lahko normalno živiš od tega, ne.
ali pretiravaš, ne, pa moraš učiti 100 klasov na teden, ne, ali pa pač nimaš ponavadi dovolj sredstev, ne. Tako da to je kar, sej tu ni nič drugače, ne, v bistvu. Zakaj se, na primer, ne vem, pa ne razvija v tej smeri, da bi se omogočilo več nekega fiksnih služb v tej smeri, fiksnih poklicev, da bi bilo to malo bolj, kako bi rekel, zagarantirano, da si lahko tu koreograf, da si lahko tam plesni pedagog, da bi bilo več predstav plesnih, da bi lahko bil plesalec profesionalni pri nas. Vsaj meni se zdi, da se ne dela dovolj v tej smeri, k razvijanju novih priložnosti. Tu bi rabili verjetno potem neko res institucijo, ne, kjer bi ti potem sprofesionaliziral to, ne, tako kot je recimo baletna akademija, ne, kar je v Sloveniji pravzaprav, mislim, da samo en knap, ne, ki ima profesionalno plesno skupino. Eno je, da seveda so sredstva za to omejena, ne, da bi pač moglo za to več sredstev v osnovi vsaj vložiti, verjamem, da bi se potem tudi to samo obrnilo, ne. Pa interesi so zelo različni, ne, bili so poskusi na nivoju države ustanavljati neke take institucije, ki bi kao povezovale vse sodobne plese in vse, ampak vemo, kak je, ne, med plesnimi šolami je hitro neko rivalstvo in tu se zmeniti v tem miljeju, mislim, da je to zelo zahtevno, ne. Bolj že kdo bo zdaj to vodo, pa ne bo vodo, pa kdo bo zraven, pa ne bo zraven. Tako da je po moje večplasten problem, zato ker ni prostora, da bi verjetno v Sloveniji bilo 6 takih, ne. Ampak mogoče 2, ne. In tu pa je pol problem, ne. Samo zakaj pol vsak na koncu gleda na svoj rit, koliko bo on imel tu dobičkonosnosti noter, zakaj pač nekdo ne gleda široke slike, pa malo bolj v prihodnost pa videla, če pa pač jaz ne bom tu zraven ful potegnil stran, dajmo vse omogočiti, pa se bo v prihodnje razvilo, pa bomo omogočili mlajšim generacijam. Zakaj vedno vsak reče, jaz bom tu sodeloval samo, če bom med glavnimi ali pa... Ker ko si enkrat star, vsaj 25, gre za preživetje, ne. To je problem, ne. Da ti nimaš neke ponavadi drugih financ, če pa delaš nekaj druga, pa itak nimaš toliko časa. Nimaš časa, ja. Tako da si tu v začaranem krogu, ne. In v nekem trenutku začne vsakemu izmed plesalcev, ki odraste, tudi iti za preživetje. Začne voda v grlo teči. In pol je problem, ne. Ker ne moreš ti zdaj pri mami ali pa očetu živeti do 40. zato, da boš pač mogoče enkrat, ne. In tu mislim, da je to glavni problem. Se mi pa zdi, tako smo prej rekli, ker je zdaj toliko plesnih šol v Mariboru, ne, da bo pa slejko prej se treba nekaj zmeniti, ne. Ker na koncu več noben ne bo imel dovolj ljudi, ne. Se to, ker se mi zdi, da že zdaj vsi delajo za tisto boro preživetje, mislim, ne. Pa se odpirajo društva ali pa plesne šole, pač vsak hoče imeti nek kos potica, ampak na koncu se ta potica, kos je vedno manjši, ne. Čeprav mislim, da niti ne gre toliko za finance, ampak bolj za to, da ti pač neko svojo idejo sfuraš, ne. Po moje je to celo bolj glavni motiv, da greš na svoje, ne. Si predstavljam tudi, če po nas sklepam, ne. Nikoli nismo šli za to, da bi od tega več zaslužili, ampak za to, da bi lahko imel nekaj, kar ti misliš, da je prav, ne. In to je pač v neki umetnosti / temu, kar pač delamo, po moje glavno vodilo, ne. Ja, samo na dolgi rok je to, ne vem, šus koleno, veš. Na dolgi rok je to problem. Vsak bi za sebe nekaj rad uveljavil svojo, neko rdečo nit, svojo idejo, pa na koncu pa imaš folk, ko jih starši vozijo malo sem, malo tja, eno let. Pa še učitelji hodijo sem pa tja učiti. To itak, ker tako si rekla, če hočeš preživeti, moraš dosti klasov učiti. Na eni plesni šoli, ne vem, ne moraš imeti v dnevu 15 klasov, ne? Ja, res je. Je neka vrste, kako pa se rešimo tega začaranega kroga? Mislim, kdaj se to konča? Kak? Mislim, se pogovarjate, kdaj, ne vem, kaj bo čez 5 let, ko imate kakšen sestanek, ali pa kaj bomo naslednjo sezono, ali kam to vodi. In o tej temi, kaj se zdaj mi pogovarjamo, se že nekaj let pogovarjamo. Ampak, če bi imeli rešitev, ne, bi že naredili, ne. Tako da nimamo zares. Ampak jaz mislim, da bi nek sistem, kjer bi bila neka krovna organizacija, ki bi nudila osnovo, ne vem, torej support za promocijo, za organizacijo, za, ne vem,
pisarniško, ne vem kaj, pa Ja. potem nekdo, ki je mlad, zagnan, bi samo prišel tja, bi se zmenil za neko pač honorar ali kakorkoli in bi pol znotraj tega razvijal to svojo idejo, ne. Da nima vsak svoje infrastrukture, ne. Ja. Vsak svoje dvorane, vsak svojega v pisarni, vsak svoje, veš kaj Ja, mislim, vsak ne. svojo čistilko, onega, Tako. tistega. Tako kot neko socialno podjetništvo varianta, ne. Ja, štekam. To bi po moje bilo cool, ampak bomo mogli še preseči kaj mentalno, ne? Da, ne bi, da to ne pomeni, da ti zdaj nekdo nekaj odžira. Ne? Ja, samo ker pa pride spet nova generacija mladih, ki bi radi nekaj ustvarili, pa grejo skozi isto ja, in pol pri, ne vem, tolikih Isto, skapirajo, Ja. Ja. ne predajo tega na mlajše generacije, ampak ne vem, mladim danes pa se mi tako zdi, da bi vse radi tako, instant, Tako je. brez To je res, nekega ja. truda, jutri bi že jaz rad to pa ono postavil pa bil in so še toliko bolj neočakani oziroma potrpežljivi, da se bo res nekaj je. zgodilo čez čas, pa da morajo vložiti čas, energijo, pa ne. Ne vem zdaj, če bomo to uspeli rešiti. Mislim, ker po drugi strani pa razmišljam, Pikolina, je pa to vseeno neke vrste odgovornost pedagogov, učiteljev, vseh, ki pač vodijo, usmerjajo mlade, da jim pač pravočasno predajo te informacije, ne da se izpusti, pa spet pridejo mladi do tiste točke, ko spet morajo sami skapirati, zdaj pa moramo te nekaj, ne. Ja, to je res. Samo je težko, ne? Ker dosti trme, tudi zraven marsikdo to ne vidi. Saj veš, ja, za ti svojimi izkušnjami nekaj poveš, želiš predati to tvoje znanje pa izkušnje naprej. Ja. Marsikdo tu, ne, pri eni uhi ven, mislim, Ja. pri drugi Skozi, ven, ne. ne. Ja. Za kar se pa tega tiče, da smo mi umetniki, kulturniki, ki, ne vem, bi želeli furati ene zadeve, predvsem predstave, kar so nam bile v ospredju, pa da zadovoljiš v bistvu sebe, pa to potrebo po ustvarjanju. Ja. Ti bolj svali, ker si v bistvu sam pa moraš organizacijo sam furati, ne, papirologija je toliko in pol možemo vse to mi sami delati in pol ti malo zmanjka za tisto, ne, če bi lahko se posvetili samo temu ustvarjanju, Točno pa da to, nekdo ja. drug to počne, bi bilo dosti lažje, če bi imeli neko tako institucijo, ne. Ja, tako pa si še Pol pa razdeljen, je- pa se ja. moraš tja dati čas pa energijo, pa v ustvarjanje, pa v Tako. promocijo, pa in pol Ja. niti ne moreš biti toliko kvaliteten, Tako je, ja. pa zraven pri stvari, ne. Tako da nek zelo, zelo kvaliteten producent, ne, Ja. ki bi v bistvu povezal te segmente skupaj, bi bilo super, samo najti takega, ne, Najti takega. ki bi mu to bilo res, ne. Ker vsi mi, nam je v bistvu, tako je Maja rekla, ravno to gušt, ne, ustvarjati, Ja. delati predstave, ne pa furati organizacije. Ja, štekam, ja. Po pa je spet tako, če mogoče že najdeš koga takega, po pa ga je spet treba plačati, iz kod ga bomo plačali. Tako. Seveda. Itak, da ga je treba, ne, se Valjda, konec koncev logično. moramo vsi dobiti na koncu toliko, Ja. da lahko preživimo, ne. Ja, se noben ne dela iz, ne vem, zaraj lufta, ne. To delaš verjetno do neke starosti. ne? Ja, saj tudi Je mi to smo, Pač, saj Ja. tudi mi smo valjda, ja. Ampak v Dokler- nekem trenutku, ko pa začneš sam živeti, pa ne more biti tak, ne. Ja. Če se vrnemo nazaj, kak bi v bistvu vedve opisale, kaj bi svoje sodobni ples? Sodobni ples je v bistvu res širok pojem, je pa vključuje več različnih tehnik. Po moje tisto, kar ga pa najbolj opiše ali pa združi vse te, da pač je gib vedno izhaja iz telesa na način, da ni nekih naučenih form in pa zelo ga definira talna tehnika, torej vse ti roli, vse to, kar se dogaja na tleh, špirale iz nekih sklepov, ali kako ne rečem, to zdaj že malo v detajle grem, ampak ja, verjetno ta nek, da in izhajanje giba iz same ideje, ne? Da v bistvu ti ne ilustriraš glasbe, Ja. ponavadi vsaj ne, lahko Ja. tudi, ampak večinoma ne nastane tak, ampak iz neke ideje in potem iz tega ven glasbo ponavadi, Ja. spet ne vedno, dodaš tudi glede na idejo, ne. Ja. Ideje pa so čist od ustvarjalca odvisne ali izvirajo iz, ne vem, trenutnega okolja ali pa stvari, ki se dogajajo, nosijo Zelo kakšna različno. sporočila, različna. Lahko je, mislim, lahko je vse ideja. Pač lahko imaš literarno predlogo, lahko je nekaj čisto abstraktnega, lahko je nekaj konkretnega, zelo, zelo, zelo različno. Vse, Ja. kar se spomniš. Ok, cool.
Kaj pa bi rekla ti, Maja, da v bistvu je danes pole dance? Kako bi ga opisala? Kem da, če si v 80-ih nekoga vprašal, kaj je pole dance, ti je čist neki drugi opisal, ne? Ja, vse verjetno še tudi danes marsikdo, mislim, ima svoje gledanje na to. Ja. Meni je pač to umetnost pa način vadbe, športa, rekreacije, v bistvu bolj iz kulturnega vidika, ker tudi izhajam iz plesnega področja že odprej, tako da sem tudi želela ta del vključiti v Pandoro. Zato se tudi lotevamo teh predstav vsakoletnih, ki jih imamo, da tudi publiki predstavimo to zvrst plesa bolj kot umetnost. Okay. Je pa v svetu, mislim, tudi več zvrsti, ne? Imaš exotik, imaš sport, imaš akrobatiks. Kaj pa bolj prevladuje oziroma zakaj več zanimanja za bolj umetnostno, bolj športno štango? Zdaj pri nas pač je to, kar mi nudimo, je to, ne? Spet imaš različne, ne? Težko ti zdaj rečem, kaj zdaj bolj prevladuje. Okay. Bolj kot, mislim, pri nas je vseeno bolj kot šport, pa kot rekreacijo tudi jemljajo to. Okay. Je pa jih ogromno polko zdaj vidi, kaj mi delamo, pa s temi predstavami, pa ko tudi nikoli niso stali na odru, pa zdaj postajajo del tega in se mi tudi zdi fajn, da tem ljudem, ki dejansko nikoli niso bili v kulturo vpleteni, niso stali na odru, da se začutijo, kako to je in v bistvu zdaj vsako leto želijo še neki drugi občutek, ko to daš na oder, pa si pol tam pred publiko. Tako da meni se to zdi, pri Pandori mi je to vodilo, no. Okay. Po vseh teh letih še imate kdaj, ali pa je kakšen trenutek, ko sta, ne vem, živčni ali pa imate tremo, ali pa sta jo, ne vem, kdaj sta vedno imele, je bilo to predn sta na oder stople, ali ne vem. Mislim, da ta trema z leti raste. Res? Ne, ampak meni se zdi, da je vedno trema prisotna. Samo to se mi zdi, da je tudi kot neko spoštovanje do tega, kaj počneš. Ne za tak, da si zdaj samozavesten, pa greš na oder, kar je v bistvu super, pa se tudi izkušnje ti to dajo, da te ni več tak strah. Je pa vedno bolj vznemirjenje. Bolj vznemirjenje, ampak tako ful prijetno, je že tako prijetno občutek je, že dolgo nismo bili na odru, zaradi tega zaprtja. Smo imeli produkcijo, ne? Zdaj je bilo to nekaj posebnega, Res je, Samo moraš pač to doživeti, da to začutiš. Težko zdaj to nekomu razložiš, ki tega ni, se pravim, zato je meni fajn, da tudi taki ljudje, ki nikoli niso bili tu pri Pandori, recimo nastopajo in potem vidijo, lahko ti poveš, pa razlagaš, pa poskušaš, ne vem, svoje občutke, ampak vsak ima iz sebe izhaja, ne. Feeling je pol čist drugi od sebe do sebe. Je pa tu, zdaj, kar se pa prav plesa ob drogu tiče, pa je vse, kar se mene tiče, pa pri nas je še dodatna trema, ker smo zelo odvisni od prijema, na drogu. Ti lahko, ne vem, znaš eno koreografijo, elemente v nulo na treningu, ko so, ne vem, pogoji takšni, kot so, tam pa pol je trema prisotna, se ti roke potijo, so reflektori, ker naenkrat je bolj vroče v dvorani, ne veš, ali je drog hladen ali topel, to so pa pol taki dejavniki, na katere nimaš vpliva. In je tudi ta dodatna trema, ko zdaj pridem na oder, bom primila drog, kaj če se mi zdrsne. Kaj če celi moker že pa masen, pa ne ogripa. Tako da to je pol še dodatno, ko ti kar malo začne srce hitreje biti. Če ki rekla si, hladen ali pa topel drog, je razlika? Mislim, kaj je boljše? Ti predvsem moraš biti segret, telo mora biti segreto, tudi spet odvisno, ne? Zdaj, če si ti zelo segret, pa je drog hladen, je včasih fajn, ker imaš prijem, je pa tudi fajn, da je primerno segret, ampak smo tudi vsi različni, nekdo švica malo bolj, nekdo malo manj, zato uporabljamo tudi te magnezije, včasih je samo dan takšen, da imaš hormoni so danes drugačni, tako da je fajn pa je, da je dokaj segret drog, pa plus, da je telo segreto, drugače ne pikne, ker ti pač zdrsne, ker je hladno vse. To se mi zdi pomembno, kaj si rekla, ne, za to izkušnjo na odru, ne. To se mi zdi tudi za otroke, pa za ta plesni segment, da se pač res skozi vsa ta leta trudimo, da jim omogočimo tako res pravo odrsko izkušnjo, ne. Torej vse te produkcije so res na pravih odrih. Na nivoju, ne. SNG recimo Lutkovno, kjer imaš ti vso to opremo, ki bi jo naj oder imel, ne. Da ni pač zdaj produkcija kar tak nekje, ne. V športni dvorani. Recimo, ne. Zato, ker
Saj s tistim tudi nič ni narobe, ampak za nek občutek resnega, pa pravega doživetja odra, ne, je to vseeno drugače. Ne. Ja. Za publiko, najbolj pa za nastopajoče. Ne. Pa da daš skozi vaje, generalko. Tako, da vidiš, kako to izgleda točno, pa da so tam tehniki, pa da ne vem, se vozi vse levo, desno, gor pa dol, ne, v tem smislu. Ja, mislim, čist drugi svet se ti odpre za tistega, če da neko tako produkcijo ali pa predstavo skozi, ko pa če ti samo reče, ale, tu imaš športno dvorano za te odplesali, pa greš dol, ne. Pa se tudi naučiš, pa vidiš, da pač ples ni samo, ne vem, tisto, kaj se naučiš, ampak vključuje vse, tako si ti rekla, od lučkarja do kostumografije, ono tisto, ne, in se ti odpre. In to je spet ta kultura, ne, to je izobraževanje, recimo že otrok, ne, no, da oni pač lahko grejo, hvala Bogu, če je starši vozijo kako predstavo pogledati, ampak če imajo to izkušnjo, kak je biti na odru, pa kaj vse je tu zraven, je to že dosti več, ne, bolj cenijo tudi take stvari, ko grejo drugam gledati, ker jim je bolj jasno, tu zdaj mora biti še tehnika zraven, pa oder, pa luči, pa ne. Posledično se znajo tudi bolj, kako bi rekla, kar cenijo, ne, vem, tudi obnašati, ne, da pač ni zdaj tam primerno, ne vem, to in ono, ne. Ali pa ne prije v kratkih hlačah v SNG, recimo. Ali pa steče na oder, recimo. Ja. To se dogaja. Res je. Ker se mi zdi, da pa tudi pripravljen si, če daš enkrat neko tako predstavo ali pa nastop skozi, ko vključuje vse to, se zavedaš, koliko pač od tebe vsak zahteva, kaj pač so plesalci itd. Si pol tudi bolj pripravljen, veš, koliko vložka folk v to da in si pripravljen tudi plačati več, če greš na neko predstavo, ker dojameš, da je pač vse tu zadaj skupaj vpeto, ne, in se pol posledično, tako ste rekli, se ti razmišljanje razširi, ne jemlješ to kot, ne vem, poldanes kot neki tabu, veš, koliko treningov gre to noter, ono tisto, ne, in drugače vse skupaj jemlješ, ja, to je res. Ja, pa vse te vaje na odru, ne, ni zato tak, mi smo, ne vem, v dvorani sprobali, zdaj pa kar gremo med premiero, ne gre, ja. Itak. Ne, ampak to marsikdo ne ve, ne, da par dni prej moraš biti tam, da... Učne ure za lučke, ne, to je res fino. Recimo, ne, pol moraš biti ure in ure tam, da se luči naredijo, da se glasba proba, konec koncev tudi v dvorani imaš čist drugo svetlobo, ko potem na odru, ko je ponavadi vse črno, pa je tema, pa pol oči odprejo in če si sploh ne ve, kdo kje je, ne, in zato je fajn, da so vse te vaje generalke, da to dajo čez, odvisnici pol tudi od soplesalcev, malo že začneš ceniti take stvari, tako da. Kaj pa nasplošno se vam zdi, kultura v Sloveniji, ozaveščenost ljudi, inteligenca, razvoj osebnosti, se vam zdi, da raste z mlajšimi generacijami, ali da vejo, kaj je kvalitetno, da znajo ceniti stvari, ali se vam zdi, da to mogoče malo pada ali stagnira? Ali... Težko, jaz zdaj tako posplošujem, mislim, spet je odvisno, se mi zdi, v katerem krogu ljudi si, ne. Zdaj, jaz se družim s takimi ljudmi, ki v bistvu so meni blizu, pa se ukvarjamo z zelo podobnimi, tudi imamo podoben način razmišljanja in v okviru tega, kaj zdaj jaz živim, pa se družim, je okej, ne, samo za druge pa ne vem, ne, težko zdaj rečem na splošno. Ja. Jaz mislim, da je tu res velik problem, so pametni telefoni, internet in vse ostalo, da ne vem točno, kam bo to šlo v naslednjih letih, ker se bojim, da nekdo, ki je zdaj otrok, pa je navajen tega bliskanja skozi, ne vem, če bo sposoben gledati recimo 1 uro predstavo, ne, pri miru. Tako da, kaj pa zdaj to pomeni, pa ne vem, mogoče se bo razvila neka druga vrsta umetnost, ne, ki bo bolj virtualna, kaj pa vem, ne. Nasplošno pa je po moje, zagotovo je dostopnost hkrati boljša, ne, če imaš vse to internetno, ne, vseeno prej prideš do informacij kot včasih, ko te pač niso peljali, pač nisi vedel, ne. Zdaj vseeno prej prideš, ampak neka ta splošna družbena klima pa še vedno, če se vemo, ne, vsakič se vsujejo komentarji, ne, ti nepotrebni kulturniki in bla, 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 ne. Ja, tega je ful, sploh v zadnjih cajtih se mi zdi, tega vedno več. V zadnjih cajtih je ta katastrofalna družbena diskurs in debata, da to sploh ne. Sami bumbari okoli nas. Tako da ne vem, je pa res, da verjetno ti, ki se tak izražajo tam, se iz neke frustracije in da verjetno tiste večine, ki pa ne misli tak, ti ne slišiš, ne. Tako da, težko reči, no. Se mi pa zdi, da je zdaj ravno, če smo že pri tem, ker je zdaj bilo kar omejeno zadnji 2 leti,
Da pa je feeling zdaj ljudi, ki bodo prišli na neke take dogodke, pa bo čist osvežen. Jaz se spomnim že lani, ker je bil Lent, da sem šla po enem letu na neko res živo glasbo, na neki koncert. Mislim, to je bilo noro. Ker si res pozabiš, kaj to pomeni, da ti vibrira v telesu, pa da čutiš tiste base. Mislim, in isto je pri plesu in ostalih tudi gledališču in vsej tej živi umetnosti, ne moreš nadomestiti z videom nikoli. Ne, to se strinjam, ja. In koncert in predstave, to, da greš ti tja v živo gledati, da začutiš umetnike, glasbenike na odru ti v publiko, to je čisto posebno občutek, ko pa gledati preko ekrana. Ja, ne pa preko si omenila, zakaj sploh rabimo te kulturnike, ne? Ampak po drugi strani pa se folk ne zaveda, tako ste zdaj rekli, ko greš po dolgem cajtu na neki koncert, kaj ti to v bistvu da neko čustveno pa inteligenčno rast, ne? A po eni strani velika večina vidi nekaj, pa mogoče ni nujno, da razume tisto, kaj vidi, pa začne kar blatiti ali pa grajati, ne? Kaki pomen bi vedve rekli, da ima kultura oziroma kakva je kultura pomembna za človeka? Da mogoče kultura tako splošno tako zajema ful stvari, ne? Kot, ne vem, kultura bivanja, kultura, ne vem, stavb, to je res ful, ampak tako za čist o umetnosti, jaz mislim, da je to nepogrešljivo, ne? Da brez tega težko živiš, če že gremo do knjigic, ki so za otroke, ne? Mislim, to je v primarnem onem, ne? Mala je zdaj stara 2 leti, pa je zdaj bila na naši produkciji prvič, ne? In je zaprepadeno 40 minut gledala na oder, ne? Kaj se dogaja? Kaj je to, ne? Ampak, ne vem, jaz mislim, da brez tega težko, ne? Je pa res odvisno od tega, koliko si naučen ali pa vzgojen, da znaš to sprejemati, ne? Rabiš nekaj časa, ne? Ne moreš ti na čisto abstraktno neko ali predstavo, ali pa gledati abstraktne slike, če te ni vsaj nekdo malo v to vpeljal, ne? Ker boš težko z tega ven... Neka dobo za sebe, Dosti laže, če si vzgojen v tem duhu, pa da si... da hodiš zraven starše, mislim, da te peljajo na te predstave, kakršnekoli, ali koncerte, ali umetnost, ali ples. Se mi zdi, da vsak človek ima to v sebi, ampak marsikdo niti... ne vem, ni bil v stiku s čem takim, marsikdo se, ne vem, sodobnega plesa tudi za podnarekovaj boji, ali pa jaz tega ne razumem. To niti ni za poanta, ne rabiš niti razumeti, lahko ti določene občutke da, pa karkoli ti da je prav. Karkoli ti da je to. Ne? In če si malo enega premaknil, marsikdo pa, ali se tudi boji sploh, da čuti nekaj ob tem. Ja, že to, Že to. Pa sploh se mi zdi, da tako ste preomenili socialna mreža pa telefoni, po mojem mnenju to čist ubija kulturo oziroma umetnost. Ker tako si ti rekla, ne da nekdo nima, sploh mladi nima potrpljenja iti, ne vem, na neko predstavo v SNG, sploh če kakva daljša, da še ima pauza vmes. 3 ure, ne? To smo že mi malo na najgene. Ja, veš, če že naprimer na telefonu nekdo ne more, ne vem, 2 minuti en članek prebrati v miru ali pa ne vem, moj 30 sekundni video predolgi, bo samo 5 sekund pogledal. Kaj šele, da bi tam sedel, urejen, zbran, pripravljen, 3 ure pa neko predstavo gledal. Težko je to, šla sem na ono predstavo, ko je bila 6 ur, kaj je že? 6 ur, fuck. Upaj, ne? Ja, v Ljubljani, Od Mandič pa Glezaj, no, kakorkoli. Mislim, to definitivno ni, da bi hodil pogosto, če me vprašaš. Je pa res izjemno doživetje. Zaradi tega, ker greš v teh 6 urah skozi take faze, od tega, da not padeš, od tega, da bi znorel, ali pač ne možeš tam biti, do tega, da pol pride neka katarza, do tega, da vmes se zalotiš, da zdaj pa res že 6 ur nekaj delaš, da to res ni normalno, ne? Veš, ker sicer v življenju nisi 6 ur pri eni stvari, ne? In je res nekaj posebnega, no. Da že neko to trajanje sploh, da neki stvari dovoliš, da te tako dolgo draži, pa to ni igrca, ne, na računalniku, ampak nekaj živega, res nekaj posebnega, ampak ne bi seveda to vsak vikend enkrat na teden. Pa se že tu vidiš, koliko je s temi telefoni, ljudje več sploh ne znajo biti sami s sabo. Se že če gledaš, ne vem, ali na avtobusni postaji, ali grejo, ne vem, čakajo pri zdravniku v čakalnicah. Jaz ne vem, če že
koga vidiš, da sedi v miru, tako smo včasih, pa ne vem, malo opazuješ okolico, naravo, takoj si tu, pa to ne, pa če čakaš prijatelja na kavi, takoj si na teh telefonih. Ja. Sploh ne znamo več biti sami s sabo, ne. Kako pa sta vedve, kaj kot mami, kako to handlata, kako to vzgajata, imata kakšne cilje, kako mogoče to preprečiti ali pa navajne? Preprečiti definitivno ne moremo, niti ne bomo mogli, ker tako ne, razvoj gre naprej, pa se je prav, da gre, tako da to zdaj poskušamo pač vse to, kaj se zdaj v bistvu pogovarjamo, koliko je to pomembno, pa medsebojni stik prenašati naprej, kar je v bistvu meni tudi osebni izziv, ne, da ko sem z otrokom, da probam dati telefon v stran, ker včasih nezavedno pa zalotiš se, potem pa jaz pač vidim pol včasih pri drugih, ne, kako to zgleda, zdaj otrok zraven, pa je mama ali oče, kdorkoli, ves čas na telefonu, pa se na ta način pogovarja, otrok govori, on pa je tu, pa to je, niti ni več tega eye contact, ne, tako to je kar na nas, ne, mislim, vse trudimo. Omejiti pač, ne. Ja. Pač je del tega, zdaj ne, da je to za neki tabu, so valjda telefoni, se tudi risanke gleda, pa vse to, ampak čim več ven, pa v naravo, pa opazovati okolico, karkoli, se pogovarjati, pet, se igrati igrice, družabne igre, recimo, to tudi marsikdo pozabi, da obstaja sploh, tako smo včasih to imeli, ne. Tako da... Zdaj, ko je bila, kako bi rekel, suša nekaj časa na področju ustvarjanja, pa dogodkov, imate kakšen projekt zdaj, ki ga pripravljate ali pa, ne vem, se veselite česa novega v prihodnjem obdobju? Ja, mi zdaj smo letos končno začeli spet z ustvarjanjem Pandorine skrinjice, ker zdaj smo imeli pauzo 2 leti, se tudi letos nisem, težko je sploh se lotiti, ne, malo ti motivacija, pa vsem tem pade, ker ne veš nikoli, nekaj bo čez en mesec, ker to se pa vseeno pol leta pripravljamo, ne, tako smo se že 2 leti nazaj, pol pa je vodopadlo, ker nisi vedel zdaj, ali bo sploh, ali bo zaprtje, ali bomo lahko, ali bo notri 3 ljudje lahko, ali bo 100, ali bo taki pogoj in pač to je taka organizacija od zadaj, ko je potem težko, ne, ampak letos zdaj recimo spet pripravljamo, tako da bomo konec maja imeli ponovno predstavo, premiero v Narodnem domu, tako da recimo mi se zdaj tega res veselimo, pa čez drugo vzdušje je spet, tudi v plesni šoli, da ne hodijo samo na trening, ampak to je neki cilj, neka motivacija, ko te žene naprej, tako da, kar se mene tiče, je to zdaj super, da je spet nekaj. Cool. Ja, center je pa ravno kar imel produkcijo, prejšnji teden, Lutkonem, tako da to smo uspešno zaključili in speljali. Drugače pa še zaključna junija. Za naprej pa imamo zdaj 2 projekta na vidiku, ki bo ta pa bolj site specific, v bistvu na nekih zunanjih lokacijah oziroma v teh zapuščenih tovarnah v Melju. To. Ok, cool. Pa gledate kaj drugače zdaj zaradi vseh teh preteklih omejitev na stvari, drugače planirata stvari ali pač kak bo ali? Se po mojem nič druga kot kak bo, ne. Težko predvidiš, ne. Malo več imaš v mislih, ne, to, da se zna kaj zgodi, že samo v okviru vaj, recimo, ne, zdaj marsikdo zboli, pa potem ne boš imel toliko ljudi, je malo gotovo v spredju, ko prej, ko tega ni bilo, ne, smo tudi prehlajeni, hodili na treninge, zdaj tako nekdo doma ostane, ne, in potem se tudi vaje moraš, ne, pol temu prilagoditi, ne, tako da to je pač zdaj del tega, ampak ne, zdaj da bi nas to oviralo, ne, drugače pa gremo, delamo, pa vse nimamo druge, kaj bo, temu se bomo pač prilagodili, samo da čim bolj speljemo, kaj si zastavimo. Za mlade, ki pač mogoče trenutno plešejo ali pa, ne vem, delajo karkoli v tej smeri ali pa umetnostno ustvarjajo, pa jih zanima ta poklic, način življenja, kaj bi bil vajin na svet prihajajočim mladim generacijam, kaj bi ima svetovale? Mogoče si čim bolj razširiti obzorje znotraj tega, znotraj plesa, pač ko se odločiš, da bi to rad počel, da mogoče se naučiš ful različnih stvari, drugače pa samo vztrajati, če veš, da je to. Ja, se lahko samo strinjam, res, če ti je to želja, da bi to počel v svojem življenju,
Je treba res vztrajati, ja. Je fajn, da moraš pač se zavedati, da ni lahko, ne, sploh zdaj, če hočeš biti samo plesalec, pač ogromno drugega še zraven potegne, znanja, ki ga moraš, mislim, ali pridobiš, ali mogoče probaš koga za na svet prositi, ker zdaj ne obstaja taka šola, da ti lepo vse ponudijo, pa dajo, ne, tekom mi še se zdaj učimo, ne, vedno te nekaj novega preseneti. Ampak ja, če imaš, pa fajn je imeti dobro ekipo, ne, da nisi sam, mislim, je kar lažje, no, vse skupaj. Pa pol tudi več ljudi ima pol tudi več znanj, pa doprinese lahko, ne, lažje. Drugače pa tako smo že prej rekli, mi se že kar nekaj let o tem pogovarjamo, ne, tako mi smo že blizu socialnega podjetništva, tako da če kdo hoče, pa bi rad kam se vključil, ne, vabljen. Place imamo. Teda poslušalci. Tako da vabljeni. Ok, cool. Kje se pa vidita čez, ne vem, 5-10 let, oziroma kje vidita vajni plesni ustvarjalni osebnosti? Ali pa kje bi se mogoče rade videla čez 5 ali pa 10 let? Iskreno, meni je fajn tu, kjer smo, fajn mi je tako živeti v Mariboru, pa zdaj toliko sem že stara, nimam želje, pa v bistvu niti nikoli nisem imela, da bi šla v tujino ali pa da bi za nekaj kaj. Zdi se mi super, da imamo ta center plesa, da imam Pandoro, vidim koliko ljudem pomagamo, mislim, radi prihajajo in meni se to zdi poslanstvo, ki me ful zapolni. Tako da, če bomo še lahko tako delali kot zdaj, mogoče še kakšne spremembe, dodatki, izboljšanja, bi kar ostala tu in mi je super, ne. Pa da bomo lahko delali, pa ustvarjali predstave dejansko. Tako da mi je to top. Ok, cool. Ja, jaz pravzaprav isto nimam nekih več v tem smislu ambicij v tujino. Moram priznati, da eno obdobje življenja sem imela. Takrat sem tudi šla v New York za par mesecev, ampak sem ugotovila, da pa v bistvu bi mogoče sama rajše bila v Sloveniji. Ok. Zakaj? Mislim, kaj bi razlog porodil? Mislim, res je težko, ne? Če si predstavljamo, da greš v tujino, pa tam, ker si, ne vem, ker naenkrat so vsi ful in sploh, ne, ni tak, ne. Poleg tega nobenega ne poznaš, ugotoviš, da v bistvu si skozi ples spletel prijateljstva, ki so enako pomembna, pravzaprav v smislu, kaj te vodi, da nadaljuješ s plesom, vsaj meni, da je tudi to okolje, v katerem si, ljudje, s katerimi si, da s tistimi, ki ustvarjaš, da ustvarjaš neko svojo zgodbo. Da je to meni osebno tudi bilo vedno ful pomembno in mi ne bi bilo enako fajn, recimo, iti kar v neko tujo kompanijo, mislim se ne, da sem blagdaj, ampak veš, kaj mislim, pač imaš neko svojo špuro, no, kjer jo razvijaš, ne. Tako da ja, tukaj. Drugače pa zdaj smo začeli ob petkih, imamo že silver program, reče, ajde. Ok. Ja, prijateljice stare, ki več nismo toliko. Tiste iz leta 98. Smo začele, veš, imamo malo svoje treninge zdaj ob petkih. Nice, cool. Pa se prav, mislim, važno, da feeling jaz pravim. Tako. Nič, najlepša vam hvala za danes. Upam, da ste uživali, se fajn imeli. Spremljajte jo na socialnih omrežjih, nista? Hvala za pomoč. Če ne, pa se oglasite na naslednji Pandorini skrinjici ali pa na produkciji. Hvala.